Se upravičujem, da smo vzeli nekaj oddaje, vendar mislim, da te stvari so pomembne. V nadaljnjih 5 letih karantene vam bodo te stvari prišle prav. Vladni urad za informiranje vam sporoča, da je na poti že letalo na Kitajsko, ki bo naročilo za nadaljnjih 1,9 milijarde mask s podobo Mao Tse-tunga. Če boste želeli imeti maske s podobo prekmurske gibanice, mesa iz tünke ali boste morda naročili kraški teran ali kakoli drugega, bo to seveda za protiplačilo. Vlada Republike Slovenije bo te maske nabavila po najugodnejši ceni zelo transparentno, kar se do sedaj še ni zgodilo. Naj povemo, da vladni ukrepi niso enostavni, da so stvari zelo pereče, da vi morate vzeti te stvari zelo resno, da vi morate se sprijazniti s temi stvarmi, da vi morate živeti s temi stvarmi, namreč Vlada Republike Slovenije razmišlja namesto vas. Vlada Republike Slovenije sprejema odločitve, medtem ko vi delujete nagonsko in instinktivno. In to je tisto, kar vam priporočamo, in to je tisto, kar želimo, da se tega oklepate tudi v prihodnje. Naj povemo, da bodo trgovine odprte nekoliko drugače, da gre za hipermarkete, kjer boste stali v 4 kolonah. Zato, da boste lahko koristno porabili čas in bili v svoji kontemplaciji. V prvi koloni si boste lahko stvari, ki jih želite kupiti, ogledali. Potem boste stopili v drugo kolono, kjer boste čakali uro ali 2 in te stvari, ki jih želite, naročili. Potem boste šli v tretjo kolono, kjer boste te stvari plačali, in potem boste prišli v četrto kolono, kjer boste te stvari, če bodo še na voljo, lahko tudi dobili. Takšni so naši ukrepi za vse tiste, ki hodite v trgovino. Še bom povedal nekaj stvari, zdaj pa vprašanje naših novinarjev. Uroš Slak, Pop TV, sprašuje, ali pivo znamke Komunajzer zagotovo uniči koronavirus. Na to vprašanje bomo odgovorili nekoliko težje, namreč kot veste, naš kolega, ki so ga zaustavili policisti, je znanstveni sodelavec, ki je te stvari preučeval, se s temi stvari ukvarjal, vendar posla ni dokončal. Tako da teh odgovorov zaenkrat ne moremo dati. Antiša Korljan, Primorske novice, sprašuje, da že več kot mesec dni zvečer pečejo kruh z drožmi. Ali lahko uporabljajo oslabljeno tinkturo koronavirusa COVID-19 patogena? Gospod Antiša, lahko. Vlada Republike Slovenije vam nikoli ne onemogoča vaše kreativnosti, vam nikoli ne omogoča, da tisto, kar je v vas, tudi izrazite. Torej, če želite peči, lahko pečete s kvasom, suhim kvasom, lahko pečete z drožmi ali morda z oslabljeno tinkturo COVID-19. Miha Šalehar, Val 202, sprašuje, da že več kot 5 dni gleda na nacionalni televiziji vodni krog, ali lahko virus ta vodni krog prekine. Poglejte, gospod Šalehar, gospod novinar, seveda ga lahko. Nacionalna televizija bi veliko več morala posvetiti tako imenovanemu družinskemu krogu, ne pa da ponavlja oddaje vodni krog. Kot je že nas premier povedal, vi dobro veste, da je simbol desnice, simbol naprednih sil krog, simbol preostanka našega režima pa je kvadrat. Vendar naš slovenski premier zagotavlja vsem tistim, ki so na levici, vsem tistim, ki so na nasprotnih straneh, izenačitev, zato je njegov izrek sledeči. Sem te ljubil na kvadrat in molil k Bogu, da bi se predala mi v družinskem krogu. Vidite, to je tisto, kar je pomembno. Družinski krog je tisto, kar Vlada Republike Slovenije v tem času najbolj priporoča. Gospod Šalehar, privoščite si kvadrat v družinskem krogu, kar se tiče pa vodnega kroga. Mi smo že zamenjali 3 ljudi v nadzornem svetu, sledi še programski svet, potem pa bodo stvari nekoliko lažje. Boris Tomašič, Nova 24, kdo vam laže v času koronavirusa, sprašuje, ali arhaični pregovor, kdor laže, tudi krade, še velja.
Seveda velja, gospod Tomašič, zakaj pa ne? Vendar ta pogovor oziroma ta pregovor je nekoliko oplemeniten in velja za desno in levo provenienco. Glasi pa se takole: kdor laže, tudi krade, a kdor krade, mu je laže. Vlada Republike Slovenije stoji za vsemi vprašanji naših novinarjev. Jaša Lorenčič, Večer, časopisna hiša Večer, sprašuje: včasih zjutraj med 3. in 4. uro grem na mokrenje. Zanima me, ali pred tem lahko zapojem kakšno domoljubno pesem. Ja, seveda lahko, gospod Jaša, seveda lahko. Vlada Republike Slovenije vam ne omogoča, da ne pojete zjutraj ob 3. zjutraj domoljubne pesmi. Naj povem, da tudi sam, ko se zjutraj pogledam v ogledalo in vidim, ko imam nočno čepico, zapojem: Jelko ima pa novo kapo, Jelko novo kapo ima, mu zaštrikala je Herta, se na štrikanje spozna. Lepo gumno naprej, gospod Lorenčič. Hvala lepa, to je bilo toliko za enkrat iz vladnega urada za komuniciranje. Mi vas bomo sproti obveščali, Slovenke in Slovenci, v naslednjih 5 letih. Vam želimo, da ostajate doma, vam želimo, da se prepustite nagonom in instinktom, vam priporočamo, da greste skozi vrata, pogledate čmrlčke na travniku, da morda pogledate drevo, ki ga nikoli v življenju še niste objeli, namreč Vlada Republike Slovenije razmišlja namesto vas. Vlada Republike Slovenije sprejema odločitve. In morda še za tiste, ki tako potrebujete druženje, maske so že v tisku, to so maske, na katerih piše sadjevec, vodka, peninkovec, točeni pir. Stroka je opozorila, da je govorjenje skozi masko ravno tako škodljivo, kot da maske ni. Virusi se na tem področju ukrepijo, imajo višjo gibalno količino in so zato škodljivi. Tako da si boste lahko nadeli masko z željeno vodo, v željeno tekočino, učli v bife, kelner bo to zadevo prebral in vam izročil tisto, kar želite. Če boste ostali več kot 10 minut, gre za tako imenovani repete. Toliko za enkrat iz vladnega urada za informiranje. Pozdravlja vas Jelko Kacin.